Spoštovane gledalke, dragi gledalci, dobrodošli na TV Galeji. V nedeljo 20. novembra so v Sloveniji potekale lokalne volitve za župane občin, svetnike občinskih svetov in tudi predstavnike krajevnih skupnosti. V Ilirski Bistrici je bilo še posebej zanimivo, saj se je ob nadpovprečni volilni udeležbi v primerjavi s preostalo državo zgodil velik preobrat v novo izvoljenem občinskem svetu. Čaka pa nas tudi drugi krog županskih volitev. Z nami je kandidat za župana Ilirske Bistrice, dr. Gregor Kovačič, ki je v prvem krogu dobil 45% glasov, slabimi 38% točk pa se je na drugo mesto uvrstil sedanji župan gospod Emil Rojc. Dobar večer, gospod Kovačič. Lep pozdrav vsem gledalkam in gledalcem. Za začetek, kako komentirate volilne rezultate minule nedelje? Najprej hvala vsem občankam in občanom, ki so se odpravili na prvi krog lokalnih volitev in so nas tako številčno podprli. Tako našo listo Gremo, ki je prejela rekordnih 9 mandatov v občinskih svet in pa mene za župansko funkcijo. Zelo je potrebno pohvaliti volilno udeležbo in želimo si, da je bila taka tudi v drugem krogu. Kje vidite razloge za te velike spremembe, do katerih je prišlo? Ste to pričakovali? Vas je presenetilo? Zdaj z ekipo, listo in kot kandidat za župana smo pričakovali dober izid. Se so nam občanke in občani na terenu izkazovali množično podporo in enako se je tudi nakazovalo na socialnih omrežjih. Vendar pri volitvah se nikoli ne ve do samega konca. Ne. So bili pa tudi sami pozitivno presenečeni nad številom prejetih mandatov občinski svet. Tukaj se je očitno obrestovalo trdno delo in pa dobro vodena volilna kampanja, ki smo jo zastavili. In pa seveda, nastopili smo z zelo dobrimi kandidatkami in dobrimi kandidati za občinski svet in dobro zastavljenim dolgoročnim programom z vizijo, ki so jo ljudje prepoznali in pa na koncu tudi podprli. Torej, kot rečeno, svetniki in svetnice so že izbrani. Kako vidite sodelovanje s tem novo izvoljenim občinskim svetom? Kot poudarjam ves čas kampanje, zagovarjam povezovanje, vključevanje, kulturno komunikacijo in v tem pogledu ne vidim prav nobenih težav za sodelovanje z izvoljenimi občinskimi svetnicami in svetniki. Sem pa vesel, ker je kar 14 novih svetnikov in svetnic v občinskem svetu. To so povsem neobremenjeni ljudje, ki jih ne dušijo bremena slabih medsebojnih odnosov iz preteklosti, zamere, razočarjanja na političnem parketu in tako naprej. Torej ta ovira, to breme, to zdaj odpade. Ne? In nadalje me pa zelo veseli, da se je tudi starostna sestava občinskega sveta zelo, zelo pomladila. Na mladih svet stoji, mladi so vir novih, drznih idej in pa, kar je zelo pomembno, premorijo tudi to življenjsko energijo za uresničevanje teh idej. In oboje skupaj me navdaja z upanjem, da se bo lahko delalo kvalitetno, učinkovito in seveda v medsebojnem dogovoru. Tako da skupaj za občino, občanke in občane. Ljudje se sprašujejo, če boste postali župan, kako bo s projekti, ki so že se začeli, ki že potekajo. Tukaj imamo v mislih, na primer, vodovod, športno dvorano, osnovni šoli Dragotina Ketija in še nekatere druge podobne projekte. Zdaj marsikaj se govori, tudi nesramno potika v smislu, da če bom jaz postal župan in bom izvoljen, se tega pa tega ne bo naredilo, ma pustimo to ob strani. Zdaj, projekti, ki so v izvajanju in imajo seveda zagotovljena sredstva, zaključeno finančno konstrukcijo, ti se bodo jasno nadaljevali, to ni nobenega dvoma. Na zadnje občina za nekatere velike projekte pridobila tudi nepovratna državna sredstva, ki jih je seveda treba namensko porabiti. Ne bi rad naredil krivice kateremu kraju projektu, vendar tukaj k vodovodu in obnovi vodarne, pa začetku gradnje športne dvorane ob osnovni šoli Dragotina Ketija, zdraven lahko damo še dokončanje recimo industrijske cone na Paču, rekonstrukcije ceste skozi Novokračenje in Sušak, dogovorjene ureditve vaških domov po občinah, izgradnjo gasilskega doma v Podgradu, energetsko sanacijo osnovne šole Antona Žnidaršiča, staro dvorano v Zabičah, tam, kjer so nekoč bili plesi, pa na Baču, kjer je izgradnji vaški dom poleg športnega igrišča. In verjetno je še kaj, ne? Od tega se bom pozanimal, če bom nastopil kot, mislim, na funkcijo župana. Zdaj, skupaj s strokovnimi delavci na občini, seveda bom preveril tudi stanje občinski blagajni, da ugotovimo, kako je z razpoložljivimi sredstvi, proračunu za projekte in izvajanje in seveda, v kateri fazi so. No, za vami je že aktivna kampanja, ki je potekala pravzaprav po vsej občini. Kakšni so bili odzivi, kje vse ste bili?
Res je, mislim, zelo aktivna kampanja je za nami. Mi smo obiskali večino krajevnih skupnosti v občini. Včasih smo imeli tudi po dve srečanji na dan. Organizirali smo dogodek za mlade v Ilirski Bistrici, pa srečanje za vse tukaj v Ilirski Bistrici, v mestu. Dvakrat smo bili tudi prisotni na dan sem na placu. Organizirali smo tudi zaključeno druženje na placu, dan pred volilnim molkom. Odzivi so bili zelo pozitivni, moram reči. Občanke in občani do sedaj očitno niso bili navajeni takega načina, takega pristopa, odprtosti, odkritega pogovora, tudi neposredne izmenjave mnenj, ne, med nami in njimi. In s to predprostostjo, odprtostjo smo mi v ljudeh tudi vzbudili zaupanje v nas in v naš program. Ste tako uspeli spoznati, kakšne so želje, pričakovanja po različnih koncih občine in boste s tako prakso nadaljevali, če postanete župan? Ja, ljudje so nam zelo veliko povedali in potrdilo se je to, kar sem ves čas skozi kampanjo trdil, da so ljudje največji vir te občine, imajo različne ideje, poznajo tudi rešitve za številne probleme v lokalnem okolju. Ljudem je treba prisluhniti in jih v njihovih idejah, tisti, ki recimo prinašajo razvoj domačemu kraju, okolju, podeželju, mestu, tam jih je treba podpreti. In občina dejansko mora postati servis občank in občanov. Ne? In če bom izvoljen za župana, obljubljam, da bomo tak način dela sodelovanja s krajevnimi skupnostmi nadaljevali tudi v prihodnje. To sem tudi obljubil na vseh srečanjih po občini. Pa tukaj ne govorim zgolj o sestankih s predstavniki krajevne skupnosti, ker s tem itak potekajo usklajevanja glede operativnih zadev, reševanja konkretnih zadev ves čas. Ne. Govorim o omogočanju participacije vseh občank in občanov pri razvoju občine, na nek način o opolnomočenju občank in občanov v smislu več neposredne demokracije. No, v minulem mesecu v času kampanje smo slišali več očitkov, da so sredstva za sofinanciranje programov ljubiteljske kulture, torej kulturnih društev, v zadnjih letih močno padla. Tako pravijo podatki, iz skoraj 96 tisoč evrov v letu 2010 na dobrih 20 tisoč v letu 2022. Marsikatero društvo tako ne izvaja več programov, ki so jih prej. Kako se boste lotili tega problema? Zdaj, uvodoma naj povem, da bomo poskrbeli za primerno financiranje tako kulturnih kot tudi športnih dejavnosti v občini. In sicer si želimo skupaj z zainteresiranimi deležniki, se pravi z javnostjo in strokovnjaki, pripraviti srednjeročna programa oziroma strategiji, bomo rekli, razvoja kulture in pa razvoja športa v občini. Znotraj teh strategij bi tudi opredelili vlogo občine pri financiranju recimo za občino pomembnih tako športnih kot kulturnih prireditev. Pri kulturi recimo kakšnega kulturnega festivala, nekaj takšnega. Ne? Drugače pa ja, sredstva za kulturno društvo je potrebno povečati in jih v bistvu približati potrebam, ki jih imajo naši ljudje. Ker ni sprejemljivo, da se sredstva na razpisu za kulturo, da so se zmanjšali v teh 12 letih skoraj za petkrat. Ne? To je prva stvar, ki jo je treba narediti. Zdaj, drugo, kar je zelo pomembno, pa je, da prevetrimo in na novo postavimo tudi pravila pri dodeljevanju teh sredstev. Ker dosedanji razdelilnik je zastarel, neživljenjski, ravno tako tudi deloma način pridobivanja teh sredstev. Torej, v skladu z zakonodajo naše države in v skladu s pravilnikom, ki ga bomo na novo oblikovali, moramo poskrbeti, da društvo ne bodo imela težav pri pridobivanju sredstva za svoje delovanje. In tukaj bi bilo morda prav in bi bilo zelo smiselno tudi, da bi v razdelilnik oziroma rekel, v postavko programa dodali tudi, oziroma bi dodali neko postavko v program, na katerega bi se lahko prijavljala društva, ki negujejo bogato tradicijo pustovanja, po domače povedano. Ne? Sem bi se lahko prijavljala društva, ki, oziroma sem se lahko prijavili, ne vem, podgrajske škoromati, hrušiški škoromati, vrbiške šeme, vrbovske šeme in tako naprej. Te etnološke skupine so strani strokovnjakov prepoznane kot ene najboljših v državi, recimo Belovec vrbiških šim, ne, je na primer razstavljen v stalni razstavi etnografskega muzeja. Mi jih pa danes, bomo rekli, financiramo tako skromno, praktično nič. Ne. Pa tudi številne tradicionalne prireditve so se zaradi mačehovskega odnosa do kulture v zadnjih letih zaustavile oziroma so zamrle, ali pa bomo rekli, da životarijo. Zdaj, tipičen primer je recimo mesec kulture, ki se je pričenjal s Ketijevim rojstnim dnevom, ne, 19. januarja, pa je trajal tja do konca februarja. Za ta recimo nekdaj bogat sklop kulturnih dogodkov se je pred leti namenilo recimo 4500 evrov ali kaj podobnega denarja. Prav teh dneh pa se je stekel rok za prijavo, ne, za leto 2023
In za tale dogodek, oziroma bomo rekli, kar cel mesec je bilo namenjenih 935 evrov, kar je katastrofalno. Zdaj, tako enostavno ne gre, ne? Ker moramo se zavedati, da kultura združuje velik del naših občanov, tistih, ki jo izvajo, ne? In obiskovalcev. In kultura in šport sta bila tudi vedno pomembna v naši občini. Ne? To je pomemben del naše identitete in na tej, bom rekel, tudi kulturi lahko gradimo tudi turistične produkte v končni fazi. In tukaj resnici na ljubo, mi ne govorimo o bajnih vsotah denarja, to je vsakomor jasno. Ampak tukaj bi reč dodal še tu, ne? Mi dejmo vsaj tukaj olajšati društvom, da ne bodo se ukvarjali s pridobivanjem sredstv za izvajanje osnovne dejavnosti. Še tako se težko danes dobi in motivira mlade, da bi pristopali v tale društva. In če oni vidijo vse te probleme pred sabo, da bodo mogli se ukvarjati s pridobivanjem sredstv in tako naprej, noben se, bodo ta društva počasi izumrla. In recimo v ta okvir lahko damo tudi razpise za obnovo kulturnih spomenikov, ki mora tudi postati v bistvu stalna postavka v proračunu. Tukaj govorimo sredstva, ki so namenjena obnovi spominskih obeležij, NOB spomenikov, cerkvenih zgradb in tako naprej. Čeprav nekateri vaši protikandidati zatrjujejo, da je v naši občini za starejše dobro poskrbljeno, se mnogi upokojeni občani s tem ne strinjajo. Kje vi vidite možnosti za izboljšanje tega področja? Tukaj so priložnosti za izboljšanje položaja starejših, pa tudi drugih ranljivih skupin izjemno velike. Ne? Zdaj, absolutno je treba tako izpostaviti sopotnike, to je brezplačen prevoz za starejše. Zdaj, po različnih krajih občine je veliko skupnih prostorov domov, ki bi jih lahko uredili oziroma bi jih lahko namenili v dnevne varstvene centre starejših, z namenom, da starejši prebivalci svojo starost kakovostno preživljajo v domačem okolju. Ne? To smo se tudi po vaseh dosti pogovarjali. Zdaj, otroci se vozijo daleč v službe in čez dan enostavno ne morejo skrbeti za svoje ostarele starše. Poleg tega bi za ohranjanje aktivnosti starejših želeli v programe redne športne vadbe, vadbe za zdravje sicer, vključiti čim večje število občank in občanov po vsej občini. Spet bi lahko uporabili te skupne prostore po vaseh, da bi dobili neko dodatno funkcijo. Mi moramo vedeti, da se Evropa nasplošno zelo stara in tudi naša občina je izrazito stara in smo starejši od slovenskega povprečja, tudi starejši od povprečja v naši statistični regiji. In to zadevno se bodo strani Evrope in tudi države namenjale veliko denarja se bo namenjalo za te programe, ne, tudi evropskih sredstev. In tukaj bom kot župan s krajevnimi skupnostmi tesno sodeloval pri pridobitvi teh projektov. Seveda, sodelovanje s stroko, centri za socialno delo, ministrstvom in tako naprej. V vašem programu ste zapisali, zavedamo se pomena enot za zaščito in reševanje, katerega steber v občini predstavljajo gasilska društva. Res, v Ilirski Bistrici deluje več gasilskih društev, ki so združeni v gasilsko zvezo Ilirska Bistrica. Proračun občine je do sedaj izgledno skrbel za opremo, sofinanciranje, njihovo delovanje. Kako vi vidite sodelovanje, financiranje gasilstva in enot civilne zaščite pod vašim županovanjem? Zdaj, po mojem vedenju je gasilstvo v naši občini zelo dobro organizirano. Nisem dosti v stiku z njimi, sem pa videl ob žledu in poplavah na območju Knežakov, Koritnic in Bača v letu 2014, da sistem dobro deluje. Zdaj, v vsakem večjem dogodku imamo na terenu zavidljivo število prostovoljcev in v bistvu na tem usloni celoten sistem zaščite in reševanja, ki bo, ne, v luči podnebnih sprememb samo še pridobival na pomenu. In absolutno se v strokovno delo gasilcev jaz nameravam vtikati, ker oni sami najbolje vedo, če obstajajo možnosti za izboljšave na tem področju, sami lahko postavijo najboljše predloge. Zdaj, namenska sredstva za financiranje gasilstva bodo ostala nespremenjena, načrtovane aktivnosti, dokupi opreme in tako naprej ostajajo, vse kot je bilo dogovorjeno v večletnem planu, ker edino tako lahko mi na dolgi rok zagotavljamo, bomo rekli, učinkovitost sistema zaščite in reševanje. Zdaj, za pobude posameznih gasilskih društev oziroma krovne organizacije Gasilske zveze Ilirska Bistrica, ne, bom pa vedno odprt. Ne. Koga se po končni fazi pokliče, ko je kaj narobe? Ne? Prvo pokličemo gasilce in od njih pričakujemo, da so popolnoma usposobljeni, pa temelji vse na prostovoljstvu. Še nekaj je pomembno. Ne? Mi vemo, da se gasilce vzgoji, ker pomeni, da je treba z mladimi nadobudnejši delati od malih noh naprej
In z tega stališča bi morda veljalo preučiti možnost, ne, da bi občine mogoče finančno podprla, malo bolj finančno podprla tudi vzgojo mladih gasilcev. Jaz to vidim kot zelo majhen vložek za velik končni učinek. Občane Ilirske Bistrice že dolgo let motijo določene neurejene stavbe, ki kazijo naše mesto. Tukaj konkretno mislim oba bivša hotela. Je kakšna možnost, da kot morebitni župan to področje uredite, se gre vendarle za težave, ki se vlečejo že desetletja? Zdaj, občinski svet je po mojem vedenju že leta 2011 sprejel odlok, po katerem lahko občina lastnike določenih objektov pozove, da uredijo zunanji vides objekta, sicer lahko občina v skladu s tem odlokom, ne, uredi in potem izstavi lastnikom teh objektov tudi račun za opravljeno, bom rekel, sanacijo oziroma aktivnost. To je ena zelo konkretna možnost, dajmo se zavedati, da seveda ni najbolj priljubljena. Ne. Zdaj, sam vidim še eno možnost in sicer, da se stopi kontakt z lastniki, pa preveri tudi možnost odkupa objektov pod pogoji, ki bi bili za občino recimo ugodni. Ne. S tem bi morda, oziroma bi lahko uredili izgled mesta, pa pridobili tudi objekte, v katere bi lahko dali določene aktivnosti. Ne vem, recimo morda bi uredili skupne prostore za naše dnevne vozače, ki se vozijo na delo ven iz občine, jih je zelo veliko, 2900, ne. Seveda ne vse, tiste, ki opravljajo pisarniška dela, tako imenovani coworking. Morda bi uredili center šolskih in obšolskih dejavnosti, morda hostel ali to v kombinaciji. V primeru določenih projektov, ne, v dogovoru seveda z državo, bi seveda finance lahko dala tudi določena ministrstva, ne. Zdaj, v naslednjem mandatu, če postanem župan občine Ilirska Bistrica, bom poskusil urediti ta problem, ker dejansko obe stavbi res kazita izgled nekaj centra Bistrice in pa Trnovega. Morajo dobiti neko funkcijo. No? Bi pa tukaj rad poudaril, da tudi prostor ni neskončen vir. Ne? In zato ne bi na silo v prostor umeščali česarkoli, kar bi lahko bilo dolgoročno zgrešeno, pa tudi ne bi bilo sprejeto strani lokalnega prebivalstva, ki tu živi. Ker načrtovanje ravne rabe javnega prostora, ne, v občini mora postati bolj premišljeno, dolgoročno, mi temu rečemo tudi trajnostno, funkcionalno. Zdaj, ustrajati je treba pri najboljših strokovno utemeljenih urbanističnih in arhitekturnih rešitvah, do katerih pa je treba priti seveda s pomočjo javnih natečajev in ob tesnem sodelovanju lokalnega prebivalstva in uporabnikov tega prostora, da se ugotovi, kaj res prostor rabi, in potem edino na tak način objekti dobijo dolgotrajno funkcijo, ki je tudi strani lokalnega prebivalstva sprejeta, torej ni usiljena. Katerih projektov nalog pa se boste prednostno lotili, če postanete župan? Zdaj, omenili smo že projekt sopotnikov, to je prednostna naloga. Nasploh pa se želim čim prej sestati s podjetniki, da skupaj ugotovimo, kako lahko občina pomaga pri krepitvi domačega gospodarstva in pa tudi razvoju gospodarstva. Mi moramo podjetnikom prisluhniti. Sicer pa mislim tudi takoj pristopiti k ustanoviti podjetniškega inkubatorja, seveda sodelovanje z domačim gospodarstvom in drugimi zainteresiranimi deležniki, tudi srednjo šolo. Recimo, da bi potem lahko uresničevali drzne poslovne ideje, če omenjam srednjo šolo, internetna tehnologija in tako naprej. Podrobne se želim seznaniti tudi z delom občinskih javnih zavodov, njihovimi načrti, problemi, videnji prihodnega razvoja, sodelovanja, zato sem gotovo srečal z vodstvi javnih zavodov, pa tudi zaposlenimi v teh omenjenih zavodov. Tako da dela ne bo zmanjkalo že od samega začetka. V času kampanje se je med drugim pojavilo vprašanje, če boste profesionalni župan ali boste to funkcijo opravljali neprofesionalno. Ste se morda odločili glede tega? Seveda sem se odločil. Zdaj, župansko funkcijo bom opravljal poklicno, torej profesionalno. To sem tudi objavil na Facebooku, da ovržemo vsako senco dvoma glede govoric med ljudmi. Spet gre za neka podtikanja. Tako bom ob izvolitvi v bistvu zamrznil uspešno kariero profesorja na univerzi ter vso energijo in pa seveda čas namenil v bistvu razvojnim problemom oziroma izzivom domače občine. Ne. Naša občina potrebuje polno zaposlenega župana. Gospod Kovačič, bližava se zaključku najinega pogovora, bi morda želeli še kaj sporočiti volivkam in volivcem. Še enkrat bi se rad zahvalil vsem občankam in občanom, ki so v prvem krogu prišli na volišča in so glasovali zame. Pridite ponovno na volišče in me podprite. Zdaj, pozivam tudi druge občanke in občane, da me v drugem krogu podprejo, tako tiste, ki v prvem krogu niste šli voliti, in pa tiste, ki ste podprli katerega od mojih protikandidatov. Veliko med vami je takšnih, ki ste glasovali za spremembe in vas še posebej pozivam, da me podprete v drugem krogu.
Občanke in občani, udeležite se nedeljskih volitev, vplivajte na svojo prihodnost, podprite me, prevzemite odgovornost pri soodločanju o prihodnosti občine.